Pozdravljeni v Tehniškem muzeju Slovenije. Smo pred vhodom v razstavo o svetlobi. Že samo ime dobro pove, o čem ta razstava govori. Pred dvorano pa si lahko ogledate, kaj z vašo podobo ustvarijo različna zrcala ali njihove kombinacije. Prav tako je tukaj tudi prikazana zbirka solarnih modulov, ki jih je za našo razstavo v muzeju podarilo podjetje Bisol. Na začetku razstave si postavimo 4 vprašanja, na katere potem na razstavi poskušamo odgovoriti. Prvo vprašanje je, kako vidimo, drugo, kaj je svetloba, tretje, kakšna je hitrost svetlobe in četrto, kakšen je eter. Na prvo vprašanje, kako vidimo, je najlažje odgovoriti. Stvar poteka tako, da svetloba ali od zunanjega vira sonca ali od umetnega vira pade na predmet, ki ga opazujemo. Od tega predmeta se svetloba odbije, pride v človeško oko. Tukaj se svetloba pretvori v električni signal, ki gre v možgane in možgani iz tega potem ustvarijo sliko, ki jo mi vidimo. Torej, vidimo zaradi tega, ker svetloba prihaja v človeško oko. Kot odgovor na vprašanje, kaj je svetloba, se ponujata 2 možnosti. Svetloba je valovanje, podobno kot zvok ali valovi na vodni gladini, ali pa je svetloba sestavljena iz majhnih in zelo hitrih delcev. To vprašanje je bilo precej bolj zapleteno in trajalo je kar nekaj stoletij, če ne tisočletij, da smo prišli do odgovora. V tem delu razstave je nekaj eksperimentov, kjer si lahko obiskovalci pogledajo osnovne lastnosti, značilnosti svetlobe. In te značilnosti so pravzaprav tudi pripomogle k temu, da so tam v 18. stoletju nekako prišli do zaključka, da je svetloba valovanje. Prepričanje, da je svetloba valovanje, povezano z električnimi in magnetnimi pojavi, se je dobro uveljavilo. Obstajala pa sta 2 pojava, ki sta bila problematična. Prvi je bil znan že dlje časa, gre pa za to, da snovi oziroma predmeti, ki jih segrejemo na visoko temperaturo, oddajajo svetlobo. Drugi pojav so odkrili poznaje nekje v 19. stoletju. Gre pa za to, da svetloba, ki pade na površino kovine, torej snovi, ki prevaja električni tok, iz te kovine lahko izbije elektrone. Teh 2 pojavov ni bilo mogoče razložiti z klasičnimi zakoni in tako se je ob prehodu v 20. stoletje pojavila nova teorija, ki je temeljila na dejstvu ali pa predpostavki, da je svetloba sestavljena iz delcev. Ti delci so pozneje dobili ime fotoni in danes velja, da je pač svetloba valovanje ali pa sestavljena iz fotonov, torej delcev, odvisno pač na kak način to svetlobo opazujemo. Posledica tega dvojne narave svetlobe in pa je kasnejši razvoj sodobne fizikalne teorije, ki rečemo kvantna mehanika. In kvantna mehanika je pravzaprav temelj za sodobno tehnološko revolucijo, saj večina naprav, ki danes uporabljamo, deluje na podlagi zakonov kvantne fizike. Svetloba, o kateri smo doslej govorili, je elektromagnetno valovanje. In danes jo imenujemo vidna svetloba. To pa zato, ker elektromagnetno valovanje je precej širši pojem in obsega še mnoga druga valovanja poleg vidne svetlobe. Vsa ta valovanja imajo isto hitrost, med seboj pa se razlikujejo po valovni dolžini oziroma frekvenci. Torej, najnižjo frekvenco in najvišjo valovno dolžino imajo radijski valovi, potem pa gredo naprej mikrovalovi, infrardeča svetloba, vidna svetloba, ki je, kot vidimo tukaj, zelo, zelo majhen del celotnega spektra.
temu pa sledijo potem ultraviolična svetloba, rentgenski žarki in pa gama žarki. Schemo elektromagnetnih valovanj pa smo predstavili predmete, naprave, ki delujejo na različnih področjih. Torej, gremo od radijskih aparatov, ki so pri radijskih valovih, zaključimo pa z Geigerjevim števcem ali gamma monitorjem, ki merijo zelo visoko energetske X žarke oziroma gamma sevanje, ki nastajajo pri jedrskih reakcijah. Na drugem delu razstave predstavljamo naprave, ki uporabljajo svetlobo, njene lastnosti za različne namene. Prve naprave, ki jih dejansko res imenujemo optične naprave, so namenjene temu, da očesu pomagajo razločiti podrobnosti, ki jih samo ne more. Lupe in mikroskopi povečujejo, torej nam prikazujejo majhne stvari, ki jih sicer ne vidimo, medtem ko daljnogledi in teleskopi prikazujejo pa oddaljene predmete. Druga vrsta naprav je povezana z zajemanjem, shranjevanjem slik ali pa njihovim predvajanjem ali tako na zaslonu ali pa kot projektori, ki so namenjeni temu, da lahko slikovno gradivo predvajamo večjemu številu ljudi. Zadnja naprava pa so merilne naprave, ki merijo različne stvari ali samo svetlobo ali pa kaj drugega, kot je recimo razdalja, kot je recimo geografski položaj ali pa kaj podobnega. Najpomembnejši naravni vir svetlobe za človeka je sonce. Ampak zaradi vrtenja zemlje polovico časa sonca ne vidimo, ker je na drugi strani, pri nas pa je tema. In že od pradavnine so se ljudje trudili na nek način to temo razsvetliti. In tako so nastala svetila. Najstarejša svetila oziroma kar dolgo časa so za vir svetlobe uporabljala ogenj. Torej, odprt ogenj, le goriva, ki so dajala energijo za ta ogenj, so se spreminjala. Šele približno 150 let nazaj se je stvar pa močno spremenila, saj z odkritjem elektrike in električnih pojavov smo dobili električna svetlila in ta so danes prevladujoča. Optične naprave so danes vse povsod, kar pomeni, da obstaja tudi industrija, ki te proizvaja. Slovenska podjetja so že dolgo časa tukaj odigrala zelo pomembno vlogo in v temle majhnem delu predstavljamo nekatere proizvode slovenske industrije, ki so ali povezani z merilno tehniko, z razsvetljavo, z projekcijskimi napravami, tudi laserske naprave in optične komunikacije so pomemben del. Torej, slovenska industrija je bila in je še vedno, bom rekel, kar visoko na svetovni lestvici, kar se tiče kvalitete in inovativnosti. S pomočjo vida preko svetlobe človek pridobi veliko večino vseh informacij iz okolja. Ljudje, ki imajo okvarjen vid, so seveda zaradi tega precej omejeni. In tukaj predstavljamo množico naprav, s katerimi jim poskušamo nekako pomagati. Gre za naprave, kjer lahko posredujemo informacije z uporabo drugih čutil, kot sta sluh in tip, in pa naprave, ki slepim oziroma slabovidnim nekako olajšajo vsakodnevno življenje.